Zdaj pa menda zunaj smo pa lahko brez maske, a ne? Bomo tisti, ki bomo govorili. Ložo. Ne, da ne bomo. To je pa tudi res, ja. Dobro. Ok. Dober dan, spoštovane, spoštovani. Danes imamo terenski obisk v Velenju. Začeli smo ga v Domu za varstvo odraslih Velenje, kjer smo bili z ekipo deležni res prisrčnega sprejema s pesmijo in eno res močno prisrčno izraženo dobrodošlico stanovalcev in ekipe Doma za varstvo odraslih Velenje ter župana, direktorja občinske uprave in njihove ekipe. Morda že kar na začetku povem, da bomo obisk potem nadaljevali še v bližnjem VDC-ju Saša, kjer se bomo tudi seznanili z razmerami in kjer tudi pravzaprav načrtujemo eno investicijo v novo stanovanjsko skupnost v Velenju in s tem pravzaprav prinašamo dve dobri novici v mestno občino Velenje, predvsem pa vsem občankam, občanom v širši okolici in stanovalkam in stanovalcem v Domu za varstvo odraslih. Pravkar smo z direktorico Doma za varstvo odraslih in gospodom županom mestne občine Velenje podpisali sporazum o gradnji dodatnih kapacitet Doma za varstvo odraslih Velenje. Dobro smo seznanjali na Ministrstvu za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti s stanjem namestitev v Domu za varstvo odraslih Velenje. To je en večjih domov, seveda pa pokriva tudi veliko območje. In kar je največji izziv za vse, ki v tem domu prebivajo, živijo in delajo, je, da dejansko velik del teh namestitev ne ustreza sodobnim standardom življenja starejših v institucionalni oskrbi. Vodstvo doma, ekipa doma nam je predstavila razmere, ko si tudi po 30 stanovalcev deli kopalnico, kar si morda v 21. stoletju težko predstavljamo. Že samo to in še številni drugi razlogi, tudi preživeta COVID epidemija, ki je pokazala izzive pri vzpostavljanju rdečih con, pri ločevanju con, pri primerni zdravstveni oskrbi in boju proti širjenju virusa, je pokazala, da pravzaprav že razporeditev prostorov lahko omogoči bolj učinkovito preprečevanje širjenja virusov, ne samo COVID, ampak tudi drugih, in na nek način da večje dostojanstvo tistim, ki v domu živijo. Investicija je zasnovana kot delna nadgradnja oziroma rekonstrukcija in nekaj prizidave. Gospa direktorica in gospod župan bosta verjetno nekaj več povedala o konkretnem projektu. Kakorkoli, s sporazumom o gradnji smo se vse tri strani zavezali, da bo vsak opravil svoj del posla, če lahko tako rečem, pri tem, in da imamo resno namero, da Velenje, predvsem pa starejši v Velenju, dobijo tak nivo namestitev, ki bo omogočil dostojanstveno življenje v tretjem življenjskem obdobju oziroma v jeseni življenja. Zaključim s tem, da je to še en kamenček v mozaiku, ki ga pravzaprav že vse preteklo leto sestavljamo. Namreč zadali smo si takoj 13. marca 2020 tri ključne prioritete in na vseh treh zelo pospešeno delamo, in ena izmed teh, ki jih je COVID epidemija pravzaprav še bolj izpostavila, je zagotoviti celovito skrb za starejše. In po Hrastniku, po Rogatcu, po lahko rečem izbranih prijaviteljih na javnem razpisu za
koncesije za javno varstvo starejših, za upravljanje službe varstva starejših, je to še en korak k temu, da bomo v Sloveniji zagotovili dovolj kapacitet za bližnjo, srednjo in daljno prihodnost na področju oskrbe starejših. Lep pozdrav tudi z moje strani. Jaz sem zelo vesela, da smo po dolgih letih vztrajanja in nekako zasledovanja tega cilja, da obnovimo naš dom, našo hišo s srcem, vendarle prišli do tako pomembnega, tako svečanega trenutka, kjer smo podpisali ta dogovor in se zavezali, da v prihodnjih letih resnično pripeljemo ta naš projekt rekonstrukcije in dozidave Doma za varstvo odraslih Velenje nekako k cilju. In jaz verjamem, da je naš projekt izjemno dobro zastavljen. Pripravljali smo ga skupaj s sodelavkami in sodelavci in raznimi zunanjimi strokovnjaki in naš dom, naša hiša s srcem bo končno dobila vse tisto potrebno, kar je zapisano, kar so zahteve, normativi in standardi pri celodnevnem varstvu, pri nastanitvenih kapacitetah socialnega varstva. Seveda bo to pomenilo tudi, da bomo lahko nadaljevali z umeščanjem strokovnih konceptov dela z našimi stanovalci, ki jih zdaj na nek način ne moremo izpeljati v celoti, prav zaradi infrastrukture. In res je tako, kot je že gospod minister povedal, da si tudi 30 stanovalcev deli eno kopalnico, pa vendar zmoremo, ker nam kaj drugega ne preostane. In zato še toliko bolj nekako vemo v sebi in zasledujemo ta cilj in resnično smo veseli, da smo bili po vseh teh letih končno uslišani in da bomo z roko v roki skušali to investicijo, ki ni majhna, ki bo izjemno velik zalogaj, saj bo terjala tudi selitve naših stanovalcev, razna usklajevanja, veliko potrpežljivosti, seveda pripeljati do konca. In jaz verjamem, da kjer je volja, je pot in verjamem tudi v to, da se bomo na poti k doseganju tega cilja srečevali s čim manj preprekami. Koliko stanovalcev imate in za koliko bi bila potem ta širitev približno? Stanovalcev imamo 190, širitev bi bila trenutno, pač je ta ocena za 216 stanovalcev, kar pomeni 26 postelj več. Se pravi na obstoječi lokaciji? Tako. Ali ste z gospodom ministrom tudi se kaj pogovarjali o prestrukturiranju regije in dejstvom, da se bodo morali rudarji tudi upokojevati, da bodo spremenjene razmere, v katerih živijo, prihodki in vse? O teh zadevah trenutno ni tekla beseda, ker smo pač predstavljali ta naš projekt. Boste vi kaj povedali? Boste pomagali rudarjem po prestrukturiranju? Lahko, če dovolite, ne vem. Morda zaključi gospa direktorica, pa podžupan, pa pol par vprašanj. To je to, tako da. O prihodnjih letih ste rekli graditev, ne? V redu, jaz bi se v imenu lokalne skupnosti najlepše zahvalil gospodu ministru, da je prišel, bom rekel, v mestno občino Velenje, predvsem pa tukaj v Dom za varstvo odraslih. Tisti, ki poznamo razmere v Velenju, vemo, da je Velenje znano po tem, da ima zelo visoko kvaliteto bivanja, da smo tudi eno najbolj varnih mest.
in da je pravzaprav vsak segment družbe zelo pomemben pri ravnovesju, ki se znotraj naše lokalne skupnosti poskuša ohranjati oziroma z leti tudi nadgrajevati. Zato je tudi posebno skrb namenjena bivanjskim razmeram tukaj v Domu za varstvo odraslih, kjer sicer ugotavljamo v zadnjih letih, da ni na takšnem nivoju, kot bi lahko bilo, in zato smo veseli, da je gospa direktorica z ministrom in pa seveda tudi s podporo lokalne skupnostjo vztrajala pri tej investiciji in da smo pravzaprav danes prišli do te točke, da lahko upravičeno govorimo o tem, da bo kaj kmalu tukaj na tem mestu stal prenovljen dom za varstvo odraslih, ki bo seveda omogočal še boljšo, kvalitetnejšo bivanje in pa poskrbel konec koncev tudi za varnost vseh tistih, ki tukaj živijo. Tako da z gospodom ministrom lahko rečem, da v zadnjem letu dobro sodelujemo. Imeli smo težke teme v preteklosti, teme povezane z morebitnim odpuščanjem. V Gorenju ta tema je nekoliko lepša in želim si seveda, da bi v prihodnje bilo čim več takšnih pozitivnih in lepših zgodb. Lokalna skupnost bo tukaj sodelovala z samim komunalnim prispevkom, istočasno z brezplačnimi služnostmi. Kolikor bo potrebno še spremeniti kakšne prostorske akte, bomo tudi to seveda storili. Skratka, vse, kar je v pristojnosti lokalne skupnosti, bo Mestna občina Velenje pristopila naproti in tukaj 100% seveda pomagala. Naša želja pa je, da ne izgubljamo pretirano časa in da čim prej zavihamo rokave in da konec koncev čim prej začnemo tudi z samo investicijo. Dobro, če sem prav razumel, imate nekaj vprašanj zame? Ja, torej, Metka Pirc, Radio Slovenija, povejte, prestrukturiranje regije, upokojevanje rudarjev, tudi to je dejstvo v Velenju, na kaj lahko računajo na tem vašem področju? No? Mi zelo pozorno spremljamo vse potrebe, tako na slovenski ravni, kot tudi na regionalni ravni, še posebej v takih regijah, kot je Šaleška, kjer se je pravzaprav vlada že nekako odločila za eno medresorsko ukrepanje ali pa pripravo na čas pač po premogu. Izrazito so to teme, kjer mora biti vključeno tudi Ministrstvo za gospodarstvo, Ministrstvo za infrastrukturo, Ministrstvo za izobraževanje, konec koncev in pa seveda naše Ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti. Mi želimo pomagati in podpreti tudi Šaleško regijo v tem, da se pravi čas, vsaj iz našega resorja, kakor govorim, izobrazi in sposobi delovna sila na način, da bo lahko pripravljena na nove izzive, na nova delovna mesta, pravzaprav, za katera računamo tudi, da bo prinesla nek nov razvojni preboj. Vemo, da in podprli bomo zaposlene v tem, da pridobijo več veščin, torej digitalnih veščin in ostalih veščin, ki so pač pomembne zdaj v novi dobi. Korona kriza nas je k temu samo še malo bolj spodbudila. Najlepša hvala. Hvala lepa. Projekta ali pa recimo kak časovni okvir? Govoriva o projektu Doma za varstvo odraslih Velenje. Ja, hvala za to vprašanje. Trenutno je ocenjena vrednost tega projekta nekaj nad 14 milijonov, vendar je ta projekt še v reviziji in seveda se bo končna ocena še po pregledu vseh strokovnih služb tudi podala. Tako da je pa to velik projekt, ampak hkrati pa, tako kot sta rekla gospa direktorica in spoštovani župan mestne občine Velenje, je tudi, bi rekel, lahko rečem, veliko mesto, je mesto, ki, kot ste izpostavili, bo tudi imelo še izzive na področju varstva starejših, tudi nekaj novega priliva in več potreb. Mi se zavedamo, da te potrebe po vsej Sloveniji so takšne, da jih ne moremo zadovoljiti takoj, ampak delamo pa korake z svojimi projekti k temu, da odgovorimo na to potrebo po institucionalnem in pa, kar je pa morda za sedanjost ali pa bližnjo prihodnost še bolj pomembno in kar je tudi sodobni trend v oskrbi starejših, v deinstitucionalnem smislu, to pa pomeni, da ljudem omogočimo, da so čim dlje doma in da jih, taki zavodi, kot je Dom za varstvo odraslih, tudi v tem podprejo in nudimo storitve dolgotrajne oskrbe na domu. Tu pa se že odpre široka
zgodba zakona o dolgotrajni oskrbi, ki ga pa tudi, kot veste, intenzivno v osnutku zaključujemo. Mogoče sam VDC, stanovanjska enota, je to že kaj konkretnega tam pri sosedih? To je že zelo konkreten projekt. Mislim, da imajo že tudi gradbeno dovoljenje, tako da samo še nekatere zaključne parametre vseh dokumentov moramo pregledati in pravzaprav je to že dejstvo, da se bo ta stanovanjska skupina v Velenju za 12 mest zgradila. Hvala. Hvala lepa, lep dan želim še naprej. Srečno.